to ni le igra. Tja pridemo, da odmislimo vse svoje težave. Da bi bili sproščeni v svojih majhnih svetovih. Teh čudovitih, elegantnih in očarljivih svetovih. Ki so ravno taki, kot si jih želimo. Tam smo lahko resnično mi. Skupaj, tudi če smo daleč stran. Ne, to ni le igra. To je epicenter iger. Popada na vrte, vsak čas ali lahko dobi pravočasno slip. Še vedno je najdruk nekako živ tule poskušaj niti, kar se da, dobivajo kile, double kill. Kvadra tule, trebe, Jinx pa je nedotakne tule in Škorjant. Čisti in pometa tule. Samo eden mora defuzat, drug pa ubiti. Tak se bi collateral z opom. Aj se, ampak posel še vedno skupaj v game. Zdaj že malo da se tukaj z MP9-om, enako še je limik za njega. Pet kila vsi, eno uskačo, pike to bilo. Pospravi Grmeka, en je na kalu in to je Jinxi, oh, ne, Limix! Ki pa tule že popira Limix 2, easy killa, to biva še tretjega, Limix 3-4-tega in... Varheda spet na sajtu, skole izredno hitro taktiko, ampak tokrat ga je Zazik pričakal in Zazik! 3 kili,